Mantua Model vam ponuja pestro izbiro radijsko vodenih avtomobilov, čovnov in maket vseh težavnostnih stopenj. Poletje je pravi čas, da postanete pilot radijsko vodenega letala. Za vse kupce organizirajo brezplačne tečaje letenja. Najugodnejše plačilne pogoje, rezervne dele, dodatke in popoln servis boste našli v trgovinah v Ljubljani in Murski Soboti. Njihov telefon pa je 061 152 50 46.